Branko, pozdravljeni. Pozdravljeni. Svet na prepihu danes znova posvečamo dogajanju v Ukrajini. Zaostrovanje na vzhodu države spominja na nedavno dogajanje na Krimu. Torej, ali se na vzhodu Ukrajine ponavlja krimski scenarij? V Ukrajini se dogaja politični Černobil, ki zna prerasti v vojaški Černobil in to bi bila prava katastrofa. Problem je v bistvu, da je Krim že kar pozabljen. Ne? Kateri mediji sploh še govorijo o Krimu? In to je slabo. Ne, ker to, kar je se dogajalo na Krimu, je v bistvu zgolj uvod v to, kar se zdaj nadaljuje v Ukrajini. Putinov cilj Kremlja ni bil Krim. Krim je za Rusijo brez ostalega dela Ukrajine kot nekakšen kovček brez ročaja, ne, s katerim nimaš kaj početi. Zato je bilo v bistvu po Krimu jasno, da se bodo tovrstni protesti nadaljevali tudi na vzhodu države, odkoder se seveda potem odpira pot proti Kijevu. To, kar se dogaja na vzhodu Ukrajine, je v bistvu umetno izvan protest. To so ljudje, ki jih je v ta del Ukrajine poslala Putinova zvezna varnostna služba FSB. To so pripadniki Putinove vojaške obveščevalne službe GRU in vrsta proruskih aktivistov, ki jih novačijo kar po poti. Dokaz za to, da to niso prebivalci Ukrajine, je bila v bistvu zgodba iz Harkiva, kjer so tile namesto, da bi zasedli zgradbo lokalne oblasti, pomotoma krenili kar v opero, ne? Se pravi, sploh ne vejo, kje se nahajajo. Problem je resen. Putin načrtno izziva novo oblast v Kijevu, ki se je zdaj znašla med kladivom in nakovalom. Te proruske aktiviste, ki zasedajo mesta ob meji z Rusijo, je seveda treba nekako pacificirati, umiriti, jih izgnati iz stavb, ampak zdi se, da v bistvu Moskva samo čaka na ta trenutek. Čim bi vlada v Kijevu z vojsko začela preganjati tele proruske aktiviste, bi bil to lahko seveda znak, da ruski tanki lahko krenejo v Ukrajino in zdi se, da v Moskvi čakajo samo še na to. Bi lahko rekli, da je dinamika dogajanja začela obirati svojo pot, neodvisno od interesov njenih dosedanjih akterjev in pokroviteljev. Kam bi to lahko pripeljalo državo? Stvar je nevarna. Ne? To je politični Černobil, kot sem dejal, ki prerašča počasi v vojaški Černobil. V bistvu stvari so načrtovane. Vladimir Putin se je po padcu Viktorja Janukoviča resno zbal za nadzor nad Ukrajino, ki je zanj strateško pomembna. Vladimir Putin je politik zamrznjeno čekistično preteklostjo, politik, za katerega se nista končali ne druga svetovna vojna, ne hladna vojna, je politik, ki sanja o delni obnovitvi Sovjetske zveze in to brez Ukrajine seveda ni mogoče. Putinov problem je problem v narekovajih seveda, da so meje Rusije v bistvu meje nekdanjih sovjetskih republik. Rusija ne meji z izjemo Kaliningrada, kjer se dotika Poljske in Litve, v bistvu ne meji na vzhodno Evropo. Brez neposrednih mej z vzhodno Evropo pa Moskva ne more konkretne vplivati na njo, kar bi seveda očitno želela. Ne? To je Moskva dokazala najprej zasedbo Gruzije in s tako imenovano pasportizacijo geopolitike, ko so začeli deliti potne liste najprej prebivalcem Abhazije in Južne Osetije in že takrat tudi prebivalcem Krima in vzhodne Ukrajine, kar je bilo že leta 2008 v času gruzinske krize precej jasno, da bo naslednja na vrsti Ukrajina. To je načrt, ki ga v bistvu proruski aktivisti na vzhodu Ukrajine izvajajo v skladu z navodili iz Moskve. Ukrajinska vojska je bila med nemiri, ki zadnje mesece pretresa državo, nekoliko potisnjena ob stran in je dogajanje le opazovala. No, zdaj pa začasni ukrajinski predsednik grozi z njenim posredovanjem. Kakšne posledice bi to lahko prineslo? Ja, vlada v Kijevu se že ves čas od izbruha krimske krize naprej v bistvu izogiba oboroženim konfliktom. Vlada v Kijevu se zelo dobro zaveda, da bi vsakršno oboroženo posredovanje izzvalo rusko agresijo na Ukrajino in se temu poskuša na vsak način izogniti. Mislim, da je to modra politika. Problem pa je seveda, da
Ukrajina v tej bitki z veliko močnejšo in nasilnejšo Rusijo ostaja sama. Premalo je pomoči strani Evropske unije, premalo je pomoči strani mednarodne skupnosti, tudi Združenih narodov, ki znova zgolj opazujejo, kaj se dogaja. Če bo Ukrajina v tej izjemno pomembni bitki ostala sama, bo v resnici postala izjemno lahek plen Kremlja, kar je v bistvu tudi temeljni glavni načrt Vladimirja Putina. Ampak si kot poznavalec razmer lahko predstavljate izbruh državljanske vojne v Ukrajini ali pa izbruh oboroženega konflikta med Rusijo in Ukrajino? Oborožen konflikt z Rusijo je možen, državljanska vojna znotraj Ukrajine pa po mojem mnenju ne. Ukrajina je od nekdaj razdeljena na proruski vzhod, kjer večino prebivalstva sestavlja rusko govoreče prebivalstvo, in na ukrajinski zahod, kjer je tekla zibelka ukrajinske neodvisnosti in kjer so se v bistvu še skoraj desetletje po končani drugi svetovni vojni tamkajšnji partizani iz ustajniške vojske UPA borili proti sovjetskim vojskam. Tam je ta duh uporniški, ta uporniški duh izjemno živ, ampak kljub temu ta zahodni del Ukrajine nikoli ni odigral neke pomembnejše vloge Piemonta pri združevanju Ukrajine, kot se to denimo zgodilo v Italiji za časa Garibaldija. Zanimivo je, da je to vlogo združevanja Ukrajine zdaj svojo agresijo na Krim in na vzhod države v bistvu odigral Putin, ne? Vladimir Bukovski, znameniti sovjetski disident, s katerim sem se pogovarjal pred dvema tednoma, pravi, da bi morali v Ukrajini Putinu v bistvu postaviti spomenik, ker Ukrajine še nihče ni doslej tako združil, kot jo zdaj združuje Putin. Seveda država ostaja razdeljena, to je jasno, v bistvu tudi zaradi načrtne politike Moskve in številnih proruskih aktivistov, ki jih Kremelj kar naslepo pošilja čez mejo in potem tam novači nove protestnike. Branko, najlepša hvala. Mi je bilo veliko veselje.